Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Faktor ostaja faktor tudi na področju varovanja okolja. V 501. oddaji 15. decembra smo upozorili na probleme onesnaževanja in sedaj država z listinskimi dokazi potrjuje, da podjetje Termit nevarno onesnažuje Moravško dolino in zato od vodstva podjetja zahteva nujna sanacijska dejanja. Vi pa gledate 83. oddajo 4. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentarji še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, kdo v Evropski uniji nas mara, kakšna je podoba Slovenije v Evropi in kdo je za to odgovoren. Slovenija bo, kot že vsi vemo, že čez nekaj mesecev predsedovala Evropski uniji. V kakšni podobi nas vidi Evropa in v kakšni formi pričakujemo predsedovanje, nam bosta pomagala razvozlati naša posebna gosta, evropska poslanca Romana Tomc in dr. Milan Brglez. Toplo pozdravljena. Dobro večer. Gospa Tomc, jaz predlagam, da midva začneva. Predsednik vlade je pozval Evropsko komisijo, da pošle posebno delegacijo v Slovenijo, da se seznani s stanjem medijske svobode pri nas. Pa me zdaj zanima vaše mnenje, glede na to, da smo že koliko 17 let člani Evropske unije, da ima Evropska unija pri nas stalno predstavništvo, da imamo mi stalno predstavništvo pri Evropski uniji, sodelujemo v vseh institucijah EU praktično oziroma z njimi sodelujemo. Kaj posebno novega oziroma kaj bi bila dodana vrednost neke take delegacije, če bi do nje prišlo? Ja, prav gotovo bi našli marsikaj novega. Predvsem pa je ta poziv nastal na podlagi tega, ker se seveda v Sloveniji širijo, bom rekla, neresnice, laži, razna natolcevanja, kako hudo je pri nas, kakšno avtokratsko vodstvo imamo, kako nedemokratični smo, kako so mediji zatirani. Mi v Sloveniji danes že vemo po toliko časa, da temu ni tako, ampak ta politični boj, ki ga levica ne nazadnje zgubila tudi v parlamentu, kjer je padla oziroma kjer ni uspela z nezaupnico, ta politični boj se širi v Bruselj. In seveda širijo se tudi te lažne novice o Sloveniji. Sedaj pa ne preostane nič drugega, kot da povabimo, kajti vlada nima ničesar za skrivati. In to je v tem sporočilu tudi jasno povedano. Pridite, poglejte in se sami prepričajte, kako je pri nas. Je pa res nekaj. Mi mislim, da se preveč ukvarjamo s tem in smo pod vtisom tega, ljudje so pod vtisom tega, kaj jim sporočajo mediji v Sloveniji. In dobijo nekako občutek, da se Evropa, če že ne cel svet, vrti okoli Slovenije. Ampak seveda temu ni tako. V Bruslju, če s tem poimenujem recimo vse tri najpomembnejše institucije, Slovenija v tem trenutku absolutno ni na radarju. Evropa se ukvarja s pandemijo, z iskanjem cepiva, z izhodom iz gospodarske krize, tako da jaz mislim, da ta pričakovanja političnih nasprotnikov vlade iz Slovenije prenešena v Bruselj in nazaj se bodo kar pošteno izjalovila. Preden povabim še gospoda Brglez za debato, me sam še tole zanima, gospod Tomc, se pravi, če nismo na radarju, a ne bi pa prišli na radar mogoče, če bi taka delegacija prišla? Si želimo v bistvu, da bi prišli na radar, ali kako? Ja, ne na radar. Želimo si, da se resnica o Sloveniji izve, da se potrdi, a ne, jaz ne čutim v Bruslju, da bi bilo takšno zaskrbljeno stanje, kakor ga želijo nekateri prikazati. Jaz mislim, da je vse to skupaj neka igra, ki je namenjena, ne, tako kot sem rekla, so bile lansirane lažne novice o Sloveniji na bruseljski parket. Zdaj, to je vse skupaj namenjeno potrditvi v bistvu slovenskim ljudem, slovenski publiki. In kot rečeno, mi nimamo ničesar za skrivati, naj pridajo, naj pogledajo. Predstavniki komisije, parlamenta, sveta, kogarkoli imajo odprta vrata. In seveda to povabilo je nekako prišlo kot presenečenje za tiste, ki želijo graditi na temelju nekih fake news. In zdaj že slišim in berem za razno razne dvome,
dvome, zakaj bi bilo to potrebno, pa vendarle, ali je bilo naslovljeno na pravi naslov, pa sej tega ne rabimo. Ja, kaj pa potem želite? Ne? Če želite Slovenijo v tujini zblamirati, če jo želite osramotiti, če govorite, kako pri nas je vse hudo, potem morate biti pripravljeni tudi na to, da bo nekdo prišel in bo te zadeve temeljito preiskal. In kaj bo nazadnje ugotovil, da pri nas, recimo, tako kot so mene vprašali, ne boste verjeli, to se je zgodilo od kolegov v Bruslju, mene so vprašali, koliko novinarjev je pri nas zaprtih. Ne? Tako, da naj pridajo, naj pogledajo, da novinari svobodno pišejo, da celo spodbujajo proteste, da snemajo. Skratka, da mi pravzaprav nimamo s tem, z demokracijo in svobodo medijev, nobenih težav. In to želimo, ne, pokazati. Dr. Brgres, ponovljeno vprašanje, ne, oziroma enako vprašanje, s tem dodatkom, se pravi, kdo blati Slovenijo v tujini in ali bi recimo neka taka delegacija Evropske komisije, evropskih inštitucij v Sloveniji lahko kaj novega zvedela v stanju medijske svobode pri nas ali ne? Najprej lepo pozdravljeni, mislim, da bi zelo težko kaj novega zvedeli, v bistvu, ker vse tisto, kar je treba vedeti, je pravzaprav dano že na pladnju. Po eni strani so predstavniki pri nas, kot je bilo prej že rečeno, na drugi strani imamo tudi diplomatske predstavnike tukaj, opravljajo svoj posel, znajo, razumejo zadeve, ne potrebujejo karkoli drugega. Je pa dober pravzaprav, da imamo Evropsko unijo, da je to naš dom, da smo na njo prenesli izvrševanje dela suverenih pravic, ker pomeni v bistvu, da je na nek način naša politika takšna ali drugačna, vedno limitirana v bistvu. Vedno je to neko zavedanje, da nisi sam. In če se že ne zna sam zamejiti, kar bi za demokracijo bilo nujno in potrebno, potem v bistvu ti pač tujina predstavlja nekaj takšnega. Drugač pa to nošenje v tujino ni stvar tega mandata, to se je dogajalo tudi v tistem mandatu, ko sem sam bil na čelu državnega zbora, in najbolj takšen eklatanten primer res grde zadeve je bil poskus izpodbijanje treh kandidatov za sodnika Evropskega sodišča za človekove pravice. Tako daleč je šel, da na koncu je morala se pravzaprav skupina, ki je vodila celotno zadevo, torej v bistvu, ker se je to dogajalo, torej EPP, nekako distancira do celote. In smo dobili sodnika z prepričljivo večino, ki ga v nasprotnem primeru ne bi. Tako da zadeve se ne izpeljejo tako, kot si mogoče kdo želi, ki pa lahko prenese. Poleg tega, zakaj bi to počeli politiki? To lahko počne kdorkoli, ki je državljan Evropske unije. Tako da smo v svobodnem svetu, ve se, kaj demokracija zahteva, ve se, kaj je vladavina prava, ve se, kaj so človekove pravice in v zvezi s tem je povsem legitimna razprava tudi po posameznih državah. A se zdaj takšna razprava sproži ali se ne sproži, je pa res stvar dogajanja znotraj samega Evropskega parlamenta. Za nekatere države se nikoli ne bo sprožila, za nekatere se pa bo. Slovenija ni na strani tistih, kjer se nikoli ne bo sprožila. Preprosto ni v takem položaju in tudi nas je absolutno premalo, da bi lahko tako vplivali na druge, da bi lahko to naredili. Vse to je bilo moje naslednje vprašanje. Ne? Se pravi, predsednica SD, tudi evropska poslanka Tanja Fajon, je rekla, da je možno, da bi na marčevskem zasedanju Evropski parlament, ko bo razpravljal o stanju pač medijske svobode in tako naprej na Poljskem in na Madžarskem, razpravljal tudi v Sloveniji. Pa me zdaj zanima vaše mnenje, dr. Brgles, kaj bi Slovenija pridobila s tem, če bi Evropski parlament razpravljal o stanju medijske svobode pri nas? Mislim, da ne bi ničesar pridobila. Na drugi strani tudi najverjetneje neč tako bistvenega zgubila, ampak biti v fokusu zdaj le tik pred predsedovanjem ni najboljša zadeva, ni dobra popotnica. Mislim, da primerjavi s tistim, kar je prej kolegica Romana rekla, mislim, da so pričakovanja precej manjša, vsaj samih manj zaznavam, kot od drugih, ki so v triju in zdaj hitijo, da bi nekatere stvari naredili, in drugi že čakajo, kaj bodo potem nasledili za nami. Na nas pa je, da to zadevo dobro oddelamo. Prvič smo jo kot prvi od novih držav in vidim neko razliko med enim pa drugim, čeprav takrat sem to gledal analitično, zdaj pa gledam pač, koliko smo ekipirani, kako se ekipiramo, a so pomembne tudi ideološke delitve pri teh stvareh ali niso.
In mislim, da smo v mal slabši kondiciji lahko, pa da nas je v slabšo kondicijo potisnila tudi pandemija in da bo zadevo potisnila čisto v drugo smer. Ampak če nimamo dobrih ljudi, bomo imeli problem, ker se bo pojavila nova stvar in če zadeve ne poznajo, bodi si postopkovno, bodi si vsebinsko, pač reakcija ne bo mogla biti tista, ki bi morala biti. Bi šli na predsedovanje še v nadaljevanju vdaje, ampak sam še tole, dr. Brglez, se je vaša poslanska skupina v Evropskem parlamentu dala tak predlog, da bi se razpravljali v Sloveniji, če se ne motim, ne? Me čudi, da zdaj vi pravite, da to ne bilo koristno. Če vas prav razumem, vi tega ne podpirate? Pravim zgolj to, da kadar se odpirajo te zadeve, je to odvisno od dogovora največjih političnih strank. In dogovorili se bodo na zasedanju, v bistvu, ki ga ima v bistvu nekaj podobnega kot kolegi predsednika, ampak so predsedujoči posameznih političnih skupin znotraj Evropskega parlamenta in če predlog dobi večino, SD ga podpira oziroma SND ga podpira, potem bo razprava tudi o tem, poleg Poljske in Madžarske. Ja. Gospa Tomc, boste vi podprli to, da se razpravlja o stanju medijske svobode v Evropskem parlamentu ali ne, če do tega predloga pride? Mi smo jo pripravljeni podpreti v naslednjem koraku. Namreč razprava na plenarnem zasedanju, kjer bodo govorili z enominutnimi govori naši kolegi, ki nikoli niso bili v Sloveniji, ki so svoje govore dobili posredovane od svojih slovenskih kolegov, se nam ne zdi popolnoma nič smiselna, ne? In gre potem za eno navadno natovcevanje ali pa zato, da nekdo nastopa, zato, ker je prijatelj z nekom, ki ga je prosil, da nekaj v njegovem imenu pove. In ta razprava se mi zdi resnično popolnoma nepotrebna in brezplodna. Zato menimo, da je potrebno, tako kot je bilo pač povabljeno, ne, tudi sama to podpiram, priti v Slovenijo, pogledati, kakšna je dejanska situacija, zakaj tukaj res gre, ali se zdaj ta vladavina prava krši ali se ne krši, kakšna je medijska svoboda in potem, ko bomo imeli enkrat te podatke, ko bo do predstavniki Evropskega parlamenta recimo ugotovili na svoji misiji, kar bodo pač ugotovili, na podlagi tega pa potem lahko imamo razpravo. Debato. Aha, vas razumem. Ja. V redu, si bomo vzeli zdaj krajši premor, ampak ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo z debato o tem, kakšna je podoba Slovenije v Evropi. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, evroposlanca gospa Romana Tomc in dr. Milan Brglez. Pogovarjamo pa se o podobi Slovenije v Evropi in kdo je za njo najbolj odgovoren. Gospa Tomc, v prvem delu vdaje ste pripisali to povečano zanimanje evropskih medijev pač v bistvu vzrokom iz Slovenije. Ne? Se pravi, če sem vas prav razumel, da gre za nekak izvoz pač teh tem v tujino, potem ko so domači pač poskusi opozicije, da zamenja vlado predvsem preko konstruktivne nezaupnice propadli. Pa me zdaj zanima vaše mnenje, ali je za to povečano senzibilnost pač Evrope za dogajanje v Sloveniji pomembno tudi dejstvo, da bomo v kratkem predsedovali Evropski uniji, ali se vam zdi, da to ne igra nobene vloge? Ne, jaz mislim, da to ne igra kaj posebne vloge. Vlogo igra edino to, da je pač opozicija zgubila konstruktivno nezaupnico in da pravzaprav ne vidijo nobenega izhoda. Ocenjujem, da je opozicija popolnoma razbita, da poskuša z nemogočimi in mogočimi ukrepi, pošiljanjem signalov v tujino še karkoli narediti, da bi škodovala vladi. Ker seveda v bistvu ne gre za res ti spravi namen, da bi povedali, kaj se v Sloveniji hudega dogaja, ker seveda se nič hudega ne dogaja, ne? Ampak je edini namen, kako in na kakšen način lahko še škodovati vladi.
To seveda jaz zelo, zelo gledam zelo kritično na to. Namreč škodovanje vladi preko teh kanalov ne bo nikoli uspelo, ker Evropska unija pač ne deluje tako in kot smo že prej ugotovili, se vendarle oni niso od včeraj. Vedo približno, kaj se dogaja, vedo, kaj je res, kaj ni res. Eno so natolcevanja v nekih časopisnih člankih, drugo pa je potem, ko to pride v resno presojo na nekemu komisarju, recimo, ali pa na institucije. Ampak ob tem, ko se na tak brezupen poskuša zrušiti vlado iz tujine, pa vendarle se morajo tisti, ki to počnejo, zavedati, da pa škodujejo Sloveniji, jo blatijo, ustvarjajo slabo ime. Seveda tega ne sliši toliko ljudi, kot nam skušajo pri nas mediji povedati, da jih sliši. Evropo prav malo ljudi zanima za to, kaj se dogaja v Sloveniji. Če vas jaz zdaj naprimer vprašam, gremo tukaj narediti kakšno anketo na cesti, pa vprašamo eno zelo preprosto vprašanje ljudi. Katera država v tem trenutku predseduje Evropski uniji? Me prav zanima, kakšen bi bil izplen pravilnih odgovorov. Jaz mislim, da ljudje nimajo pojma, katera država predseduje, razen redkih posameznikov. Lejte, Slovenija bo odpredsedovala odlično. V to ne dvomim. Jaz sem celo bolj prepričana kot Milan, da bomo zdaj z izkušnjami, ki jih že imamo, odpredsedovali še boljše. Lejte, leta 2008, v prvi polovici, smo bili prvič na tej funkciji. Jaz sama sem imela kar neko vlogo, tudi pri tem sem sodelovala. In takrat smo bili res, lahko rečem, zgubljeni. To, mislim, zgubljeni v narekovajih. Za nas je bilo to nekaj novega. Nismo vedeli, kako zgledajo ta zaslišanja ministrov, kako se morajo obnašati. In spomnim se, da so nam Nemci, kot eden izmed trija, celo ponujali svojo pomoč, ker smo tako mehni, pa tako ne bomo tega zmogli. Mi smo to pomoč sicer hvaležno odklonili in nazadnje odpredsedovali tistega pol leta za odliko, dobili za to tudi pač resnično pohvale od vse povsod. Ampak pogledajte, kdo ve za te pohvale? Nihče ne ve za te pohvale. Jaz mislim, da bo enako oziroma bolje tudi zdaj. Mogoče bomo imeli to srečo, da bo pandemija vsaj v tem delu končana, da se bo lahko malce več potovalo, ker to pomeni, da bo tudi zelo veliko ljudi prišlo v Slovenijo na sestanke. Moram pa reči, da nas pa čaka zelo težko obdobje z zelo težkimi vsebinami. Tudi recimo razprava o prihodnosti Evrope, to je ena izmed najpomembnejših razprav, ki bo v nadaljevanju, že dolgo časa se o njej govori in zna biti, da bo predsednik vlade Janez Janša eden izmed šestih sopredsedujočih konferenci o prihodnosti Evrope. Mislim, to bi bila, bom rekla, ena težka, odgovorna naloga in na eni strani se jo malce bojimo, ker je to res zelo pomembna stvar, na drugi strani se jo pa veselimo, ker bomo pokazali, da tukaj znamo in vemo, kako se stvarem streže. Takoj vam dam besedo, dr. Brglez, sam še nekaj me zanima. Gospa Tomc, zdaj, če sem vas pravilno razumel, na kakšen način pa lahko slovenska opozicija vpliva na poročanje evropskih pa tujih medijev? Ker v bistvu je šlo za članke, ki so jih napisali njihovi novinarji na podlagi seveda informacij, ki so jih dobili iz Slovenije. Ampak me zdaj zanima, ko ste rekli, pač opozicija poskuša vreč vlado preko člankov iz tujine. Na kakšen način recimo opozicija to lahko naredi? Prav gotovo imajo neke povezave. Lejte, v teh tujih člankih tudi se zelo, zelo lepo vidi prstni otis, slovenski prstni otis, da ne rečem. Jaz ne vem, kdo te članke piše osebno. Vem pa, da jih pišejo slovenski avtori, najbrž povezani s politiko, najbrž v službi politike. Tako da zelo, zelo močno dvomim, da so tudi te, ki pišejo v tujih medijih, poznajo neke ljudi, ki so tukaj praktično še v Sloveniji, jih ne poznajo. Vsi so predstavniki nekih
pač manjših skupin ali pa nekih nevladnih organizacij ali pa neki novinari, za katere še niso slišali. In to kar naenkrat tisti, ki pa pišejo tuje članke, pa vedo vse o njih. Ne? Mm-hmm. Tako da to so takšne stvari, kjer se pa takoj da odkriti, ne? Da je ta članek prišel direktno iz Slovenije, da je to bilo objavljeno zato, ker ima nekdo neke povezave ali prijateljske ali poslovne ali kakršne koli. Ne? Tako da mislim, da je to zdaj pa že skoraj popolnoma jasno vsem, ne? Da to niso zadeve, ki so sproducirane v tujini. Mm. Doktor Brglez zelo piše te članke, čigavi prstni vtisi so na njih. Vi, ja. Predstavljam, niste napisali kakšnega od teh člankov? Ne, nikoli ne pišem to vrstnih člankov, niti ne vem za ničesar tazga. Ja. To je en del zgodbe, drug del zgodbe je pa le bolj resen. Ne? Uh-huh. Zaradi tega, ker se približuje naše predsedovanje, je večja pozornost na nas. To je absolutno dejstvo. In normalno, da smo bolj interesantni ravno zaradi tega, tukaj ni nobene druge strašne skrivnosti. In zaradi tega je tudi večja pozornost, zaradi tega je vsaka zadeva, ki bi lahko nakazovala, kakšno bo predsedovanje, kako bo v odnosu do recimo temeljnih načel, ki jih Evropska unija pozna oziroma ki jih imamo zapisane v ustanovitvenih pogodbah, kako bo v vprašanju recimo na socialnem področju, kako bo na kakšnem drugem področju, mislim na socialnem niti ne bo problema, če se bo nadaljevalo tisto, kar zdaj ta trenutek Portugalska počne. Tako da zadeve so, imajo neko svojo dinamiko in zdaj iskanje teorij zarot pri vsaki v teh stvari ne. Ampak še bolj smešno je pa to takrat, ko imaš v bistvu dobesedno dokaze na Twitterju, ko se ti tvoj predsednik vlade, ki žal, ki predstavlja tvojo državo, ki je mislim, po mednarodnem pravu je tisto, kar on počne, zavezujoče za državo, ljubi Bog. Zato je treba paziti v bistvu, kako medije, na kakšen način jih pravzaprav uporabljaš. Ne, v bistvu, Dunajska konvencija o pogodbenem pravu absolutno pove, predsednik vlade ima absolutno pristojnost, da karkoli pove in če mu noben nasprotuje, lahko pomeni včasih kakšna stvar, kakšen izraz, tudi v bistvu dobesedno obljubo ali karkoli podobnega in to za sabo potegne tudi določene posledice, diplomatske ali pa kakšne druge. Kako se zdaj drugi soočajo s tem? Ja, na diplomatski način. To sem že parkrat rekel in tudi v številnih tovrstnih zadevah odreagirajo diplomatsko, ker konc koncev se ne more z nekom skregati, s katerim boš mogel čez nekaj časa sodelovati. Uh-huh. In zdaj, ali bo lahko iz te dinamike nekaj zelo produktivnega zrastlo ali ne, ne vem. Ne znam si predstavljati. Težko dvom je. Zdaj, dvom pa seveda lahko bolj ali manj sejo tudi velike skupine, tudi znotraj Evropskega parlamenta, z eno bistveno razliko od prejšnjih sklicev. Nič ne poteka zgolj tako, kot se socialisti in ljudska stranka dogovorijo. Uh-huh. Eni in drugi so lahko kadarkoli preglasovani in to je zmaga za demokracijo. Tudi mi smo lahko preglasovani lepo, ampak tudi ljudska stranka je lahko preglasovana pri številnih vprašanjih. Ampak bi pa človek pravzaprav pričakoval, da se bomo bolj ukvarjali z tem, kako se pripraviti na tisto, kar nas pravzaprav čaka, kar pomeni v bistvu, da imaš recimo res že sprejeto deklaracijo v odnosu med državnim zborom pa na drugi strani vlado v odnosih do Evropske unije, zakon, ki mora imeti 60, torej za spremembo potrebujemo ustavno večino, in pogledaš, deklaracija sama po sebi v bistvu ne ustreza samo zakonu. Ma, ne tega delati. Ne sprejemati zadeve za 4 leta naprej, ker je treba sproti to zadevo delati, ker piše tako v zakonu. Ker je treba v bistvu te zadeve v bistvu sočasno z vsakim triom v bistvu tudi nek program sprejeti. Ne sicer tako formalističen, kot je bil vedno do zdaj narejen, ki je treba priznati, da je malo drugačen, ampak ne mi pa zreducirati Evropske unije zgolj na skupni trg. Ker ko mi jo pa zreduciraš na skupni trg, je pa to nekaj drugega kot tisto, k čemer smo ljudje dali svoj pristanek. Ko smo rekli, da v bistvu prenašamo na Evropsko unijo izvrševanje dela svojih suverenih pravic. Gospod Tom, kdo zdaj nagaja? Ne? Vi pravite, nagaja opozicija, pač mediji iz Slovenije to pošiljajo v Evropo. Dr. Brglez pravi, pač problem je Twitter, tviti predsednika vlade. Kdo zdaj nagaja? Kdo zdaj krni to podobo Slovenije v Evropi? Zdaj, kaj, Evropa je majčkano več kot Twitter scena, ne? Tako da tisti, ki se grejo resno igro, vejo, koliko je ura.
Ampak jaz bom pa kar ostala pri svoji teoriji, ne, da nagaja opozicija, ne, da, ki seveda zasleduje, da še enkrat ponovim, ne, če ni bilo prej dovolj jasno, da opozicija zasleduje v bistvu notranje politične cilje, ne, ki pa je ponovno priti na oblast za vsako ceno, vendar ob tem seveda dela tudi veliko škodo Sloveniji, ampak vseeno ne toliko veliko, ne, da bi se pri nas karkoli potem to poznalo, kajti kot rečeno, ta prostor je omejen, ljudje malo poznajo Slovenijo, lejte, vsak ima zdaj neke druge težave, Evropa se ukvarja resnično v prelomnih trenutkih z največjo zdravstveno krizo, sledi ogromna gospodarska kriza. Ta trenutek, kot sem že rekla, je prva prednostna naloga, kje in kako, na kakšen način dobiti dovolj cepiva za vse Evropejke in Evropejce. Hvala Bogu, smo šli v skupno naročilo, čeprav se zdaj zatika vseeno, a ne? Ampak ne zna si predstavljati, da ne bi šli v skupno naročilo, ker evropske države bi se med sabo potolkle za odmerke cepiv ne? In v nadaljevanju, kaj pa sledi, ta proces pa že teče, pa pogajanja tečejo glede pač tega sklada za okrevanje, v katerem je ogromno denarja, tudi Slovenija je tukaj dobila, si je odlično izpogajala več kot 10 milijard evrov in zdaj do aprila tečejo pogajanja z Evropsko komisijo, kako na kakšen način bomo ta denar v bistvu uporabili, da bo čim bolj koristno uporabljen. Glejte, to so zdaj tiste stvari, ki v bistvu žulijo Evropo in verjemite mi, nihče se ne ukvarja za Slovenijo. Morda ne, škoda, ker se ne ukvarja Slovenijo, ker bi potem videli, kako dober pravzaprav znamo upravljati za našo državo, ne nazadnje tudi kako lepo državo imamo. Skratka, v kali bi lahko zatrli vse te fake news, ki se o Sloveniji širijo, pa ki vendarle morda do koga sežejo. Ampak seveda, pač ta iluzija, da se vsi pogovarjajo samo o nas, da mi bomo pa zdaj predsedovali, kot sem rekla, ljudje ne vejo, kdo zdaj predseduje, nekdo bo naslednji predsedoval. Ne? Sicer pa naše ime, kar se tiče političnih spretnosti te vlade v Bruslju, a ne, v teh naših krogih je pa zelo na visokem mestu. Zdaj, dr. Brglez, je koristno, ne, se strinjate, da recimo bo Janez Janša predsednik vlade, ki bo predsedoval pač svetu EU, kot že ta prvič, ne, se pravi, ima te izkušnje? Ja, ima izkušnje, je pa vloga povsem drugačna. Ne. V bistvu zdaj imamo predsednika sveta kot takšnega, torej kot funkcijo in je v bistvu vedno vprašanje, kako se recimo neformalni vrhovi in podobne zadeve, kako se to uskladi z državo, ki predseduje. In na drugi strani v bistvu je v podobnem položaju tudi zunanji minister. Niti eden, niti drug nima ta nečesa tazga in še nekaj novega se je zgodilo, kar mogoče navdaja koga z rahlo skepso, kaj vse bomo uspeli narediti, trialogi. Ne. V bistvu zadeva ni več takšna, kot je bila prej, pač se je sprejemala po različnih postopkih in je bila različna vloga znotraj tega za sam parlament, ampak zdaj pravzaprav po tistim, ko je skozi parlament že šla, še ni končano, ne, treba šele pravzaprav zadevo dokončati in to mora na koncu potrditi države v svetu in parlament sam. In včasih se zadeva dejansko zatakne na tisti točki, parlament pa ima nekako nalogo, da v bistvu zadevo potisne naprej. Kar pomeni v bistvu, da jo, kot bi šlo k temu rekel, progresivno potisne naprej, ker države bo itak naredile kakšen korak nazaj in na koncu bo nek kompromis, če bomo vseeno hoteli priti do tega. Je pa res v bistvu, ja, imamo so pomembnejše zadeve od tega, kaj se pri nas ta trenutek dogaja. Pomembne je predvsem to, kakšno prihodnost si bomo začrtali, torej kako koristno bomo znali porabi denar, ga bomo znali v bistvu dobesedno investirati v primarno infrastrukturo ali pa bomo ga bomo porabili za to, da bomo razvili načine, kako bomo lahko v drugačnih podnebnih in digitalnih okoljih v bistvu ustvarjali dodano vrednost, ki bo ohranila tudi socialno državo znotraj te države, to, kar so naše ustavne kategorije.
Zdaj, gospod Tomc, a je v tem tudi kaj konstruktivne samokritike, ne? Vas evroposlancev, ko pravite, da nas Slovenijo v Bruslu slabo poznajo. Ne? Vendar le, vi ste tam že zdaj drugi mandat evroposlanka. Pričakujemo ljudje v Sloveniji, da tudi vi, evroposlanci, seveda delate na tem, da bi Slovenijo bolje poznali. Nas mora to skrbeti, da po 17 letih članstva v EU še vedno slabo poznajo Slovenijo v Bruslu, v Strasburu in tako naprej. Ja, prav gotovo to ni zaradi evropskih poslancev. Mm-hmm. Kakorkoli nas je 8, jaz mislim, da tudi vsi ostali, vsak dela po svojih močeh, jaz prav gotovo me dobro poznajo, moji kolegi, posebej v naši skupini, pa tudi malce širše, ker sodelujem pač na pač različnih forumih, ki ti potem prinesejo neko prepoznavnost, pa ne gre tukaj za mojo prepoznavnost. Jaz sem kandidirala prvič, ko sem kandidirala za sloganom Več Evrope v Sloveniji in Več Slovenije v Evropi. In mislim, da je to še vedno prava pot, delam na tem, vedno izkoristim priložnost, da povem tudi kaj o Sloveniji, tako da bom rekla, osveščam seveda ljudi okoli sebe. Ampak gledajte, bodite realni. Ne, ali vas resnično, ne, te gledalce in gledalke, ki nas gledajo zdajle, zanima, kaj se v Latviji dogaja ta hip? Ne? Uh-huh. Vas zanima, kaj se dogaja na Malti? Ne? Razen tega, ali boste lahko šli na počitnice, ali ne boste mogli. Z političnega vidika, mislim. Zato je potrebno, bom rekla, kar veliko stikov in seveda tudi napora, da kolege zainteresiraš za to, da si sploh vzamejo čas in da, bom rekla, prisluhnajo. A ne? Ne tako skozi eno uho notri, skozi drugo ven, ampak da resnično se poglobijo v to, kaj je problem in kaj ne. In seveda evropske države, poslanci iz različnih evropskih držav, stopajo v bistvu v te pogovore z različnim predznanjem, pa tudi z različnim vedenjem o državi, pa tudi z različno zgodovino. Zdaj, ko jaz razlagam eni danski kolegici, kaj se pri nas dogaja, a ne, čist zelo lepo želim pojasniti, a ne, kakšne pojave, njim ni jasno, da se v neki državi, v Evropski uniji, kakšne take stvari sploh lahko dogajajo. A ne? Ker oni imajo drugačno zgodovino, oni imajo drugačen način življenja in naredili so že neko pot, ki jo mi mogoče še nismo naredili. To velja, če se zdaj navežem tudi na ta naš hudo pričakovanje, ta načrt za okrevanje in teh 10 milijard. Obnovo, ja. Jaz mislim, da stvari zelo dobro potekajo. Nikakor, jasno, tudi ta fake news, ki ga je sprožila ravno predsednica Milanove stranke, gospa Tanja Fajon, ne, da je Brusel zavrnil naš načrt, seveda, da ga ni, a ne, ker ga sploh še ni imel priložnost potrjevati. Ampak poglejte, v tem načrtu je nek okvir, kam more ta denar iti, koliko v zeleno, koliko v digitalno. Ta okvir je določen in mi ga moramo spoštovati. V okviru tega pa seveda jaz upam, da bomo tako pametni, da bomo promovirali ali pa zbrali tiste projekte, ki bodo koristni za Slovenijo. Yeah. Zdaj, ker če bi bil samo en model, samo en recept, potem mi prepišemo, ne vem, španskega, pa bo vse v redu. Yeah. Ne? Mi moramo upoštevati svoje specifike in tukaj jasno lovimo tudi razvojni zaostanek. A ne? Mm-hmm. Hvala Bogu, če ne bi bilo treba graditi nobene ceste iz tega denarja, ker bi že vse imeli. A ne? Ja, razumem. Mi moramo tukaj upoštevati naše zatečeno stanje in seveda potem narediti to nadgradnjo. Jasno je, da se bomo poskušali usmeriti tako, ne, da bo čim več tega denarja šlo v tiste dejavnosti, tiste panoge, tiste projekte, ki prinašajo največjo dodano vrednost. Ne. Samo tako lahko Slovenija na ta način lahko napreduje, lahko pač nadoknadi razvojni zaostanek, ampak da ne bomo tukaj govorili samo tako, da smo mi v nekem blaznem razvojnem zaostanku in ne vem kje, ne. Yeah. Prav dobro nam gre, posebej dobro pa nam gre, če se primerjamo zdaj, kakšne so napovedi, pa ne slovenske samo, ampak napovedi Evropskega statističnega urada glede okrevanja Slovenije. Slovenija je zaradi, bom rekla, dobrih teh osmih PKP paketov, recimo, ima napovedano
gospodarsko rast, ki je višja od povpričja Evropske unije. Tudi naša zaposlenost, naša brezposelnost je recimo, smo v boljši kondiciji in boljšem stanju, smo utrpeli manjšo škodo kot povpričje Evropske unije. Tako da pogledajte, imamo štart, ki obeta. A ne? In v vsaki krizi ne, bodo nekatere države zmagovalke. Nekatere bodo izkoristile ravno te slabe čase, ko so drugi v slabi kondiciji, ko ne zmorijo, ko se ukvarjajo s svojimi težavami, da bodo prehitele po desni. A ne? In seveda to upam, da bomo naredili tudi mi. Imamo dobre nastavke, da gremo po tej poti naprej. Samo eno zadrego imamo, gospa Tomc, namreč v Sloveniji ne poznamo tega načrta za okrevanje in obnovo, ker ima stopno tajnosti. Ne? Vlada ga je označila pod internost, prav ne nismo ga videli. Ne več, zdaj ga je spustila. Aha, v redu. No, zdaj se ga bomo prebrali, pa bomo videli, če je vse to res, kar ste povedali. Ne, moram pojasniti, če tukaj glede tele skrivnostnosti. Ja. Ne? Res, da je bila nekaj časa oznaka interno, ali kako se je že reklo, ne, vendar na ta celoten paket, a veste, ta načrt za okrevanje slovenski ima 900 strani. In zdaj, zadnjič sem bila v parlamentu, kjer sem se udeležila tudi te razprave na to temo in tam dobim neko informacijo od poslancev, da pa pogledajte, tukaj le imajo pa Španci tale načrt narejen na 70 stranih, a ne, in ga lahko tudi javno vidimo. Se tazga na 70 stranih lahko tudi pri nas javno, vidite. To je povzetek povzetka, a veste. In nekateri so se šli tole javno razpravo tako v nekaterih državah, da so enostavno teh 70 strani obesili na internet, na spletne strani in državljani, državljanke so pošiljali svoje pripombe. Pri nas je ta postopek potekal malce drugače, tudi ta interno je umaknjena in ljudje lahko vidijo 900 strani, lahko dajo pripombe, naj bodo konstruktivne, ker vsak konstruktivna pripomba je seveda zaželena. Ok, damo še dr. Brglezu besedo, da nam ne bo zmanjkalo časa. Dr. Brglez, vi ste evroposlanec, ste pa tudi član ožjega vodstva vaše stranke socialnih demokratov, ste predsednik konference. A vi svojim kolegom tu v Sloveniji svetujete, da naj sodelujejo z vlado Janeza Janše, da je predsedovanje skupen projekt, da naj vsi naredimo vse za to, da bomo čim bolj uspešni, ali ne? Ali pač jim raje svetujete, da naj nagajajo za to, da bo pač to neuspešno predsedovanje in pa potem laže na volitvah? Ne, v bistvu nima veze s tem, da bi lahko za nasveti spremenil predsedovanje v takšno ali pa v drugačno zadevo. Tisto, kar je mogoče veliko pomembneje, je, da igrajo po parlamentarnih pravilih. Bistvo, imamo poslovnik, ve se, kdaj so razprave, ve se, kdaj lahko daš predloge, če daš predloga, jih sprejmejo ali ne in bistvo, se vidi, da dejansko ne. Je pa res, bistvo, da so vsi skupaj sodelovali pri tem, da so spremenili poslovnik, tako da je bistvo nadzora nad samo zakonodajo predvsej manj, kot ga je bilo ljudstvo vajeno še v prejšnjih mandatih. Iskreno upam, da to velja zgolj za čas epidemije in da se to ne bo kakorkoli že zlorabljalo tudi drugače, ker na nasprotnem primeru je dejansko lahko okrnena bistvo volja ljudi oziroma njihovo prepričanje. Je pa še ena stvar zelo, zelo pomembna. O tistem načrtu, ko smo prej govorili, za okrevanje in odpornost, družben konsenz bi mogel biti o tem. Političen in družben konsenz. Mogoče lahko rečemo tudi v tistih 70 stranih, torej, ktere so tiste smeri, ne zgolj na tist način prevesti je treba zeleno v naše zeleno. Torej, a bomo ali ne bomo se tudi mi obnašali, kot da smo v podnebni krizi, ali pa bomo ustrajno to zadevo zavračali in na podlagi tega v bistvu sprejemali ukrepe, ki gredo ravno v nasprotno smer. Ker če zdaj ne bomo dovolj hitri, potem ne bomo mogli tekmovati. Evropa je še vedno sodelovanje in tekmovanje hkrati. In to dvoje razumeti, da gre na ta način, je včasih marsikomu težko in ne razume. In tudi takrat, ko smo vstopali v Evropsko unijo, smo takšne kadre potrebovali, da so to razumeli in celo Evropa nam je morala te kadre v bistvu usposabljati. Edini iz teh, ki smo vstopali. Zdaj pa jih ni.
Ja, zdaj tisto, no, kar jaz... Lahko ja, samo še dopolnim, ne, glede družbenega... Samo 10 sekund, če imamo, se upravičujem. Z veseljem vajo pa še kdaj povabimo v vdajo. To sem hotel samo še reči, predno končamo. Ne, tisto, česar jaz ne razumem, zakaj recimo v naši vdaji se vidva lahko na tak način pogovarjata reprezentantom slovenske strankarske politike pri nas doma, pa to ne uspeva. Mogoče pa v prihodnje bolj. Za danes pa gospa Romana Toms, dr. Milan Brglez, najlepša hvala za vajne današnje komentarje in gostovanje v vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil slovensko-evropski že 540. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kakšna je medijska podoba Slovenije. Ne zamudite in ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.